Slovenska hokejska reprezentanca je nastope na letošnjem svetovnem prvenstvu prve divizije začela s pričakovano zmago nad Avstralijo. Risi so namreč lani igrali še med svetovno elito, medtem ko so njihovi današnji nasprotniki pred enim letom igrali v tretjem razredu svetovnega hokeja. Slovenski hokejisti so zmago proti Avstraliji 6-0 začeli 73. svetovno prvenstvo v hokeju na ledu. 17. v samostojni Sloveniji. Naša reprezentanca je bila boljša v vseh elementih hokejske igre in dosegla v prvi in drugi tretjini po 3 gole, v zadnji pa je bil izid 0-0. Razmerje v sredih pa kar 44-5 v korist naše reprezentance. Strelci za Slovenijo, dvakrat Čivic, po enkrat pa Hebar, Kovačevič, Kočevar in Tomaš Razinger. Naša reprezentanca je dosegla prepričljivo zmago v igri, ki je seveda bila primerna uvodnemu srečanju. Jutri pa se začnejo pravšnje kvalifikacije za elitno divizijo. Naša sprotnik bo reprezentanca Litve. Srečanje bo ob 19. potem pa še sledijo obračuni s Hrvaško, Japonsko in pa Kazahstanom do morebitno uresničenega cilja uvrstitve na svetovno prvenstvo elitne divizije prihodno leto v Nemčiji.